Lepo pozdravljeni! Gledate prvo oddajo Gobec News, v kateri vas bomo popeljali skozi vse dogodke, ki so se meseca septembra dogajali na gimnaziji in ekonomski srednji šoli Trbovlje. Prvi šolski dan smo se prvi letniki gimnazije zbrali v šolski telovadnici, prvi letniki ekonomske šole pa v učilnici 22. Razporedili smo se po razredih in začeli našo pot na GSŠ. Dijaki prvega letnika smo bili tako postavljeni v neznano okolje in zato so nam dijaki četrtega letnika organizirali spoznavni večer. Oglejmo si prispevek. Rolling on a river. Cleaning all the place in Memphis, pumping a lot of tang down in New Orleans. But I never saw the good side of the city till I hit a ride on a riverboat queen. Big wheel keep on turning, I said proud Mary keep on burning. And we're rolling, woo, rolling, woo, rolling on the river. I said rolling, woo, rolling, woo, rolling on the river. Spoznali smo torej prijazne starejše dijake ter z njimi prijetno poklepetali. Seveda pa smo prepričani, da se bodo njihovi pravi obrazi pokazali na fazančkovanju. Kot mnogi veste, je letos profesorica Knifit zaključila svojo 34-letno kariero kot profesorica na GSŠ. Z nami je delila svoje občutja ob upokojitvi. Marina, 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 no pa je k vam penzija prišla. Marina, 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 od vas se šola poslavlja zdaj sa. Dolgo ste učili, mnogih prebudili, željo ustvariti vsaj kaj slovenskega. Kete muren cankar, zdaj čaka vas ugankar, iz učilnice vam maka preširano slovo. Marina, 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 no pa je k vam penzija prišla. Marina, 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 od vas se šola poslavlja zdaj vsa. Upam, da se vam bo šolsko leto dobro izteklo vsem, ne samo četrtim letnikom, četrtim pa posebej želim, da bi zaključili lepo šolanje in seveda potem izpolnili v nadaljevanju vse svoje želje. Bodite cool še naprej. Profesorica Marina Knifit, upokojili ste se. Kakšen je danes vaš dan? Je precej drugačen od šolskega? Ja, seveda. Zdaj je dan upokojenca, ki traja 24 ur. Zjutraj vstaneš, spiješ kavico, potem pa delaš in v bistvu nimaš kaj pokazati. Ne, ne rečeš, da si pa 8 ur oddelal, pa si zaslužil plačo. Hvala Bogu, pa že zjutraj ob 8 dobiš pokojnino, ne? Ste se bali upokojitve? Neizmerno sem se bala. To mi je bilo nekako najtežja odločitev, ali se upokojiti ali še ostati. Pa je pač pretehtala ta odločitev, ne? Da grem. Stara sem dost, naredila sem že dost, ne nazadnje pa sem vedela, da mladi čakajo na delo in da bodo veseli mojega delovnega mesta. Vas je kaj posebej skrbelo, na primer to, da ne bo dovolj časa in prostora za ustvarjalnost? Ja, tudi to me je skrbelo. Vse mogočem sem razmišljala, predvsem sem pa vedela, da mi bo neizmerno dolg čas po mladih. Glede na to, da ste profesorica slovenščine, kako izberete pravo knjigo? Uf,
pravo knjigo. Da je prava vidiš šele potem, ko jo prebereš. Ne? Pač to je, izbiraš malo po občutku, malo po nasvetih, po kakšnih kritikah. V glavnem je pa resnično potem na koncu vidiš, ali je knjiga res tista prava ali ne. Ste že načrtovali, kaj boste brali? Pravzaprav ne. Brala bom tisto, za kar v zadnjih recimo 10 letih nisem imela časa. Brala bom verjetno tudi kaj mladinsko oziroma otroške literature, ker je že tudi čas, pa še mogoče kakšno klasiko za nazaj, ko tudi včasih ni bilo časa. Ne. Učili ste 34 let. Zagotovo imate veliko spominov na šolske klopi in še več na kateder. Spominov je res veliko. Ne? Sigurno so srednješolska leta najlepša leta. Veliko je bilo neumnosti, ki smo jih počeli in mislim, da se kaj bistveno ne razlikuje neumnosti, ki smo jih mi počeli in tiste, ki ste jih vi. Ne? Spominjam se nekaterih profesorjev, v glavnem vseh, še posebno mi je v lepem spominu ostala moja razredničarka, ki mi je bila potem tudi kolegica in mentorica, to je bila profesor Mlakarjeva, neizmerno lepe spomine imam na njo in tudi izjemno hvaležna sem za vse, kar je storila za mene v tistih prvih letih poučevanja. Včasih, ko ste začeli učiti, še ni bilo učbenikov. Tudi priprave, ki ste jih dobili, so bile zelo okrnjene. Kako ste se s tem soočili? Ja, mislim, da je bilo res bistveno drugače, kot je to danes. Ne? Če danes učitelj lahko izbira, kateri učbenik bo ponudil dijakom, ne? Takrat z razliko ni bilo nobenega učbenika. Obstajal je sicer jezikovni učbenik Toporišičev, ne, Toporišičeva slovnica, za književnost pa žal takrat ni bilo nič. Ne. Tako da smo učili, v bistvu govorili učitelji v razredu, govorili, dijaki so pa pisali. Pogovora, razgovora, tega ustvarjalnosti, tega pa takrat ni bilo. Izpostavili ste ustvarjalnost. Je še kakšna razlika v načinu dela v razredu? Ja, sigurno ustvarjalnost, v tem je velika razlika. Ne? Sproščenost. Ta, včasih sproščenosti ni bilo. Ne? Učitelj je bil na katedru za eno stopničko višji od dijakov. Ne? Dijaki so mirno poslušali, zapisovali, med sabo mogoče se pogovarjali, ampak z učiteljem pa običajno ne. Danes je to sproščen razgovor, ne? Menite, da gre slovensko šolstvo v pravo smer? Težko bi jaz o tem govorila. Kakšna je matura danes? Se lahko primerja s tisto nekoč? Velika razlika je, ne? Danes je seveda matura nekaj eksternega, včasih je bila matura interna zadeva, ne, in je, jaz sem vedno gledala na maturo kot na nek sproščen pogovor, skoraj dveh enakovrednih partnerjev, ne, dijaka in učitelja. Pogovarjala sta se in nekako izmenjala včasih tudi misli, seveda je bil pa cilj preverjanje znanja, ne, to pa sigurno. Kaj pa tehnični potek pouka? Kako ste takrat kopirali kontrolne naloge in kako ste se s tehnologijo soočali zadnja leta? Ne vem, če še veste, kaj je to ciklostil. Ne? To je taka naprava, ki smo na roko sukali, ne? Takole in so listi posamezni ven leteli, vse je bilo modro. V glavnem vse je bilo na roko pisano. Ne? Šele kasneje smo potem začeli tipkati kontrolne naloge in do računalnika in fotokopirnih aparatov je bilo še dolga pot. Ne? Kakšna je po vašem razlika med družboslovjem in naravoslovjem? Ne bi se rada naravoslovcem zamerila, ampak mislim, da je kar velika razlika. Jaz ne bi bila nikoli naravoslovc. Vedno sem uživala v tem, da sem bila lahko v razredu kot družboslovka, ker ti daje čist druge možnosti tudi ustvariti nek odnos z dijakom,
več možnosti je pogovora, drugače gledaš potem lahko tudi na dijaka. Naravoslov je seveda ima pa druge prednosti. Ne? Še zadnje vprašanje. Boste v bližnji prihodnosti še kdaj obiskali gimnazijo in ekonomsko srednjo šolo Trbovlje? Prav gotovo še kdaj, ampak za nekaj časa sem pa resnično sklenila, da ne, ker mi je zaenkrat še zelo hudo. V septembru pa je že potekal prvi športni dan. 15-minutni sprehod na kipe smo uspeli spreobrniti v 2-urni pohod na kipe, kjer so nas za nagrado čakale športne igre. Some things in life are bad, they can really make you mad. Other things just make you swear and curse. When you're chewing on life's gristle, that grumble, give a whistle. And this'll help things turn out for the best. Prehiter smo. Smo bi šli še malo hitreje. Smatrali smo. Fazani so počasni. Super. Rahlo sem se vznojil, bilo je zelo naporno. Približno po polovici poti, kjer smo zdajle, je razgled prečudovit. Opazujemo sive gore, ne, ups, to so oblaki, sorry. Dobra organizacija, dijaki so še bolj pripravljeni, ko smo mislili. Jo, to ni res. I'm honored. Ampak nekter so pa ne očaka, ne, Peter? Yes. There's something you forgot. And that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. Hey, always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side of life. For life is quite absurd. Death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene. Give the audience a grin. Enjoy it. It's your last chance. Dijaki so hitro prehodili pot nad pričakovani. Označena je bila pot varna. Prepa nadaljuje postrežanje v ekipah. Športno aktivni. Stupi! Pogovarja se bomo, mislim, preživeli zelo. Bilo je super, super je, ker ni prevroče, tako da še več takih. Na žalost, mene pa edin žal, da ni bilo v bistvu sončka, no, da je bila mogla, pa da nismo videli razgleda, ki se pa je ful dober vidno. Na lepih trbovskih hribov. Ja. Tako se mi zdi tudi jaki, da so bili navdušeni, da ni vedno ena in ista varianta mrzika, pa ne, to, ja. In jaz upam, da so bile tudi druge mnenja, no, druga pozitiva. Ja, dijaki so predvsem deva izjave, kot so umiram. Imela občutek, da so zelo navdušeni in hitri. Aha, torej menim, da je današnji športni dan zelo dobro uspel. Sicer športne igre niso bile v takšnem obsegu, kot smo pričakovali, pot je bila pa odlično prehojena. Dijaki so presenetili svojo kondicijo, ker smo računali, da bo pot trajala dlje časa. Sicer smo pa zadovoljni, tudi vreme nam je služilo. Always look on the bright side of life. First things at me, see, you know. Always look on the bright side of life. Come on, come on, športnega dne so se vsi dijaki zelo veselili. Ja, lele smo na ekološki poti. Kot lahko vidite za mano, je ekološka popol. A to je od profesor Šilesa? Kot mentor, ja. Pot je bila zelo dobro označena. Ja, delno. Gašper, tole je regresija, pet. Če klop pult. Maturant pa sedi. Športni dan ni bil tekmovalne narave.
Meni se čezdalje bolj zdi, da smo ne zgrešili pot, ampak zgrešili naslov tega športnega dne. Za varnost je bilo poskrbljeno. Veselje ob prihodu na cilj pa neizmirno. Tukaj smo prispeli na svoj cilj, Bogu za hrbtom. Z drugimi besedami so to kipe. Ekološka pot je bila res ekološka, ker smo lahko videli v prizorih ob poti. Imamo tudi za sabo, Herman, malo se omaknem, lepo prosim, kako naši dijaki skrbijo za okolje. Tako da zdaj imamo pa počas dost in se bomo odpravili v dolino. Z Bogom. Med nami pa je tudi nekaj zagretih pohodnikov, ki so si skupaj s profesori psihologije in športne vzgoje privoščili sprostitveni vikend. Sprostitveni vikend je potekal 23. in 24. septembra. Odpravili smo se pa najprej na Čemšeniško planino in potem nadaljevali pot proti Sveti planini Partizanskemu vrhu. Udeležilo se je 14 dijakov. Največji problem nam je predstavljalo vprašanje, kakšen bo sploh interes, se pravi zagotoviti ravno prav veliko skupino, in mislim, da nam je to tudi uspelo. Kakšen je bil odziv udeležencev? Udeleženci so bili navdušeni, najbolj so obžalovali dejstvo, da smo prenočevali samo enkrat. Mi smo seveda letos, ker je bilo to prvič, raje postavili malce manjši obseg tega vikenda, ker pa je bil odziv tako zelo pozitiven, bomo pač v naslednjih letih to izvajali kot vikend s dvema nočitvama. Kaj ste počeli na vikendu? Ja, kot že ime pove, sprostitveni vikend, smo poskušali poskrbeti za zdrav duh v zdravem telesu, to je bilo tudi naše geslo. Začeli smo najprej z zabavnimi spoznavnimi igrami že na prvinah, kjer je bil zbor udeležencev, potem smo se podali na pot, kjer smo že v parih imeli neke teme za pogovor. Na vrhu smo izvajali najprej športne igre, potem po topli večeri, ki so nam jo pripravili v koči, pa je sledilo risanje plakatov za dobrodelno akcijo, ki zdaj visijo po šoli, za zbiranje igrač, vabljeni še enkrat, da jih prinesete v knjižnico. Potem smo imeli družabne igre, ob katerih ni manjkalo smeha, nato pa sproščanje, avtogeni trening, tehnika s pomočjo torej vodena na CD-ju, potem spanje, nato drugi dan aerobika z elementi baleta, udeleženci že vedo, zakaj gre, in pa seveda pohod naprej na Sveto planino, pokosilo, malce počitka, evalvacija in povratek domov. In prišli smo do zadnje novice. Nekateri dijaki so se udeležili Euroweeka, ki je letos v Angliji. Zato se sedaj v živo oglašamo v Manchester, kjer so naši reporteri. Halo, Anglija, se slišimo? Lep pozdrav iz Stockporta. Zdravo. Na hitro, da vam sedaj predstavimo. Na en teden v Angliji, bolj natančneje, Stockport. Tukaj, da imamo tole ulica Marple Bridge, tu je blizu Manchestera. Sprav pa gremo od začetka. Imeli smo malo še kratke tehnične težave, zdaj smo spet nazaj, tukaj je rok. Kaj smo ostali? Pri četrtek. Četrtek. V glavnem, šli smo na ekskurzijo v Manchester, tam smo bili v enem muzeju, podoben kot taka hiša eksperimentov. Potem je bil na vrsti malo šopinga, za ženske. No, malo smo šla tudi dvije dane. Ja. In pa popoldne najpomembnejši. Old Trafford, Manchester United. Ja, šli smo na stadion. Voden ogled. Ja. Res zanimivo, lahko si videl Ja, vse vidimo, ne, tako da je Euroweek najboljši. Euroweek, yeah. Cheers. Cheers. Ja. Ja, dragi prijatelji, hvala. Uživajte v Angliji. Tudi mi se imamo super. Veliko novosti. Prenavljajo nam na primer streho. No, to je to. Vidimo se naslednji mesec.